Nepozabný dunajský valček. Enkrátny francouzský šansón. Kúcha se kúcha, predobra drogina polenta. Oštia, ma je dobra. Mai e res dobra. E že tako, da vse lepote in dobrote v kup sodijo. Droga iz Portoroža. Falconen Fornici. Misschien toch wel weer. Tof. Oprostite, ne se vam za današnji mopečov opravičimo že kar na začetku. Oprostite, nekdo trka. Ne, ne, to ne bo trkanje. Razen, če ne trkajo na našo vest. Men se tudi zdi, da nekdo trka. Mogoče pa trka z roko. Trkajo, že trkajo, ampak z žago. Ker so ravno tako trčeni. To je namreč zgodovinska žaga. Zakaj je pa žaga zgodovinska? Žagamo si vejo, na kateri sedimo. Žiga, žaga, to je žaga, srp in pa kladivo. Stop! To pa je naš mopačov predlog za novo partijsko zastavo. Kaj ne bo več rdeča? Majčkeno je sicer obledela, a rdeča bo še vedno. Kakšen je pa potem naš predlog za novo partijsko zastavo? A gre morda za prenovo? Za novo? Ne, ne, za dodatek. Za amandma. Razen srpa in kladiva bi zraven ukomponirali še žago. Še žago? Čak, zakaj pa žago? Jo, nekateri se že zdaj pritožujejo, da ima partijska zastava preveč orodja gor. Ampak tovariši, žaga ima čedalje bolj pomembno funkcijo v tej naši vsesplošni prenovi. Žiga, žaga, poje žaga, rom, pom, pom, besnimo. Vejo žaga, moci svojo, ki na njej sedimo. Vejo žaga, moci svojo. Žaga je sicer škrbasta, ima pa vseeno še veliko ostrih zob. Ima pa še ničkoliko drugačnih glasov. Ja, pa ne samo glasov. Tudi učinkov, nenavadnih, a vendarle žagajočih. Drugarice in drugovi,
Svedoci smo veleizdaje Jugoslavije! Veleizdaja traje dugo i moramo staviti tačku! Žagarjev pa imamo vse več. In ob vsem tem nekateri žagarji računajo tudi na nas. Jer će Slovenci da izađu, Slovenci će da nam daju i struju, i vodu, i daće nam sendviče, i bit će veliki broj nas pozvan u privatne domove Slovenaca. To ja tvrdim. Ne računajte na nas. I koga pa pravzaprav hoće od nas? Sendviče. Pa kaj bi sploh radi u Ljubljani? Sendviče. Ja pa kaj prčakujejo da bojo dobil, no? Sendviče. Upustite, vemo, res, zavedamo se, da ni lepo, morda tudi ni dovoljeno in opravičujemo se, vendar vam strogo zaupno zaupamo, da smo prisluškovali telefonskemu pogovoru z velikim organizatorjev sendviče, mitingov. Prisluhnite temu nenavadnemu pogovoru in prosim vas, res prosim vas, ne ostane med nami. Halo, halo, a je tam prosim tovariš Šolović? Eto, Miroslav Šolović jeste, ko zove? Odakle? Kličemo iz Slovenije. Bravo, iz Slovenije. Uvek sam znao da ćete me zvati iz Slovenije, to sam tvrdio, Boga mi. Znao sam, bravo. Da li ste pripremili sendviče? Mi vas čakamo, vse je pripravljeno. Pa znao sam da ćete me zvati iz Slovenije, znao sam. Plesat ćemo kolo, jeli? Stvarno zovete iz Slovenije? Stvarno res, čakamo vas. Vse imamo pripravljeno, tudi tok. Šta? Tok. Tok, šta ti je ovdje? Šta ti je ovo dođe, a? Tok, da nije možda tokajac? Ni tokajac, tok je struja. E, struja, baš mi treba struja. Vemo, vse smo pripravili za vas. E, i krevet? I krevet, specijalni. E, čuješ stara, ebo te bok, odakle ti zoveš? Pa rekla sam iz Slovenije, vse smo pripravili za vas. E, pa znam, iz Slovenije. Ma kaži konkretno, ko si? Sestra. Ti sestru, bravo sestro, ja sam ti brat. Kaže, sve ste pripremili za mene. A dakle zoveš sestru? Iz Norišnice. Na valu 200 pa še kar naprej poslušate, Moped Show! Šta? Na valu 200 pa še vedno kar naprej poslušate, Moped Show! A šta vam to dođe Moped Show, da li to sendvič? Pa ne, to je oddaja, radijska oddaja. O što ne kažeš? Da vam pomognem? Hoćeš da ti pomognem? Ne, hvala. Studio so že zjutraj pometli. Moped Show. 3-4. Čuden tič, Šolović, traži miting i sendvič. Čuden tič, Šolović, traži miting i sendvič. Jipi! Dobar dan tvom narodu, dragi brate. Imaš vodu, gladan sam i nemam gde za spav. A da se me bolje čuje, ja bih htio malo struje. Problema nema, Šolović, dobil boš vode i sendvič. Pa tudi sok, a najbolj rabil bi res tok. Psihijatri rečejo elektrošok. Šolović je res en čuden tič. Hoče miting, struju i sendvič. Hoče miting sred Ljubljane, da bi prav nam vse možgane. Ta je res en čuden tič. Juhu! Jupi, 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 jupi je. Jupi! Jupi, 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 jupi je. Jupi! Gore slabo, skole dole, to so njihove parole. Jupi, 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 jupi je. Ljubljani rad kolo plesal bi, smirjal tulil sam bi kar za tri. Kar doma se tam najdere sebi, naj možgane pere, če za prac sploh kaj ima. Jupi, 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 jupi ja. Jupi! Jupi, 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 jupi ja. Jupi! Gore slabo smole dole, to so njihove parole. Jupi, jupi, jupi. Jupi, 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 jupi.
z mitingom u Ljubljani ne bo nič. Drugu Miroslavu in njegovim pa lahko pošljemo sendviče. Jaz bi jih naredila kar s pasjo salamo. Zakaj pa ravno s pasjo salamo? Da bojo lažji lajal. Zmirjanju zdaj konca ni, na mitinge še vse drvi. Mar na delo, bratje, so pozabili vsi. Govorniki pa se vrste in o bratstvu nam grmi. A na delo, bratje, še mislijo ne. Tako več ne gre. Tako več ne gre. Naprej ne gre, nazaj tudi ne. Kam pa še naj gremo mi? Sedaj, ko do vratu smo, odreku prav si. Včasih rekli so tako, da država složna bo, da v slogi bomo živeli lepo. A sedaj živimo mi, kot bi v kino sloga šli, kjer svinjarije pristne se vsak dan vrsti. Tako več ne gre, tako več ne gre. Naprej ne gre, nazaj tudi ne, kam pa še naj gremo mi? Sedaj, ko do vratu smo, odreku prav si. Zdaj pa še ena ista zadnjega nedeljca, rahlo glasbeno obarvana. Krava je po cesti šla, ija, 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 in se je razburjala, ija, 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 da preveč jo molzejo, ija, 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 pa so molzli jo še bolj, ija, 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 pa še garbal so jo pol, ija, ija, bolj. Čaki, konc tukile. V živalskem svetu je ravno tako. Če jih krava molznica brcne, jo pregarbajo. Ne glede na dejstvo, da jim daje mleko. Stop, stop, tovariši, dovolj je teh črnih tem za danes. Praznujemo vendar dan žena. Imejmo se radi! Pa res, imejmo se radi. Imejmo se radi vsi med seboj. Se imamo. In to tako, da se bomo vsak čas požrli med sabo. Mopečov vam za praznik posreduje nekaj svoje, nekoliko bolj realne, revolucionarne ljubezenske poezije. Brigita, ti moja edina Brigita, ti si sila. Še nikoli v življenju me nisi tako vroče ljubila. Vroče ljubila. Strastno ljubila. Brigita. Brigita. Še nikoli tako? To, dragi moj, najbrž zato, ker nisem Brigita, ampak Judita. Na te trenutke, dragi moj, s teboj še dolgo mislila bom, na te trenutke lepe, čudovite svete. O, za Boga, pa ne da si pozabila vzeti tablete. Ste poročeni? Tako, tako na pol. Kako na pol? Ste poročeni, sprašujem vas. Tako, na pol. Pred matičarja prišla sem samo jaz. Saj to je že prav otročje. Ta moja Anja je kot nerazvito področje. Kot nerazvito področje. Ti, Anjo, kar naprej hoče, da vlagam vanjo. To je bila torej naša ljubezenska poezija. Ljubite se med seboj. Ljubite in ne žrite.